Na okrogli mizi bomo spregovorili o razvojnih vidikih Afganistana, ki v javnosti ostajajo skriti, saj se medijske in politične razprave pogosto osredotočajo na mednarodne vojaške operacije. Predstavili vam bomo projekt nevladnih organizacij, konzorcij nevladnih organizacij za Afganistan, ki naslavlja potrebe prebivalcev Afganistana v provinci Herat. V projektu sodelujejo platforma nevladnih razvojnih organizacij za razvojno sodelovanje in humanitarno pomoč Sloga, Zavod Krog iz Kopra, Povod iz Ptuja in nemška organizacija HELP. Z nami so direktor Sloge Marjan Fuč, ki bo predstavil sam projekt. Pozdravljeni. Katja Kumar, prva slovenska prostovoljka, ki je preko omenjenega projekta odpotovala v Afganistan. Pozdravljena. Ralf Čeplak iz Slovenskega etnografskega muzeja, ki je v Afganistanu raziskoval rokodelstvo in obrt. Pozdravljeni. Ter Andrej Drnovšček iz Ministrstva za zunanje zadeve, ki bo predstavil vlogo Slovenije v Afganistanu in načrte za prihodnost. Pozdravljeni. Sam tako čist organizacijsko, najprej bo pogovor z gosti, nato pa bo čas za vaše vprašanja in pa debato. Za začetek bi prosila vas, gospod Huč, da nam nakratko predstavite projekt. Najlepša hvala. Seveda, veliko veselje mi je, da vam lahko spregovorim par besed o ozadju načrtovanih aktivnosti z nevladnimi organizacijami v okviru slovenske platforme nevladnih organizacij za razvojno sodelovanje in humanitarno pomoč Sloga. V preteklih letih, v preteklih 3-4 letih je kar nekaj aktivnosti ozaveščanja slovenske javnosti o Afganistanu potekalo v sodelovanju z različnimi nevladnimi organizacijami. Pred cirka 2 leti je potekal obisk predstavnika Rdečega križa in pa oziroma Rdečega pol meseca skupaj z afganistanskim novinarjem v Sloveniji. Potem takem tudi obisk namestnika direktorja Nacionalnega solidarnostnega sklada v okviru Ministrstva za obnovo podeželja in razvoj Afganistana, ki je svojim svetovalcem ravno tako v sodelovanju seveda Slogo en teden preživel v Sloveniji, se tu srečal z različnimi predstavniki slovenskih institucij in aktivno poskušal seveda vplivati tudi na slovenske politične odločevalce, malce manj strokovno rečeno seveda uspodbuditi sodelovanje Republike Slovenije samim, oziroma bolj tesno civilno sodelovanje, oziroma sodelovanje na civilnem področju Republike Slovenije samo državo Afganistan. Hkrati je tudi v zadnjem letu in pol potekala po različnih slovenskih knjižnicah, galerijah in tako naprej drugih inštitucijah tudi fotografska razstava priznane fotografinje Mance Juvan, imenovana Neobičajna življenja, ki nekako predstavlja način življenja povprečnih ljudi v Afganistanu in pa težave, s katerimi se na dnevnem nivoju soočajo. V okviru vseh teh aktivnosti so bile slovenski vladi že v preteklosti in pa hkrati tudi predstavnikom Evropske unije glede ravnanja v navezavi z Afganistanom poslana različna priporočila, priporočila seveda nevladnih organizacij, ki so šla v smeri vključitev vseh Afganistancev, tako moških kot žensk, v načrtovanje, izvajanje in vrednotenje politike afganistanske vlade. Potem seveda podpora provincam in predstavnikom lokalnih oblasti za njihovo okrepljeno delo in pa seveda ne nazadnje, ker je tudi izrednega pomena, promocija človekovih pravic in socialne vključenosti s posebnim poudarkom na podpori in zaščiti ranljivih družbenih skupin. Zdaj pa, ko že govorimo o projektu nevladnih organizacij za Afganistan. V veselje mi je seveda, da smo pred letom in pol nekako prišli, oziroma začeli sodelovati s predstavnikom tako imenovane nemške nevladne organizacije, ki pa že več kot 10 let aktivno, oziroma svojo prisotnostjo, aktivno deluje v Afganistanu na področju, oziroma v provinci Herat. Skupaj z njimi na podlagi potreb, ki so jih, oziroma ki jih pri svojem delu nekako identificirajo,
smo prišli, oziroma smo potem prišli do identifikacije področji, na katerih bi se lahko slovenske nevladne organizacije zainteresirane seveda vključile in seveda na ta način potem tudi sklicali vse zainteresirane slovenske nevladne organizacije, ki so se nekako odzvale s sodelovanjem. Pripravljen je bil projektni konzorcij, v okviru katerega sodeluje z najbolj vidno vlogo no, zavod, nevladna organizacija Zavod Krog in pa Zavod Povod, organizacija iz Kopra in pa organizacija iz Ptuja, ki nekako pokrivata različna področja usposabljan oziroma izvedbe usposabljan v samem Afganistanu v okviru lokalne organizacije. Zdaj, če mi dovolite še par besed v okviru ozadja potreb po projektu, od leta 2002 se je v Afganistan vrnilo že več kot 5 milijonov beguncev in to iz primarno iz Irana. Njihova uspešna integracija je postavljena kot prioriteta v vseh strateških dokumentih. Provinca Herat, ki je v bistvu zaradi svoje lege in pa varnosti pravo oziroma prvo pribežališče za te begunce, ki se vračajo iz Irana v Afganistan, je nekako najbolj na udaru. Na teh področjih, kjer je veliko beguncev iz Afganistana, oziroma beguncev afganistanskih povratnikov iz Irana, je izrazito slaba izobrazbena struktura, kar je nekako posledica slabo razvitega šolskega sistema in pa sploh pomankanja usposobljenih pedagogov in pa mentorjev. Tako da cilj projekta, ki ga izvajamo, je nekako bil postavljen kot usposobiti lokalne mentorje in zagotoviti nadaljnjo podporo za samostojno in pa samostojno delo tem tako imenovanim afganistanskim povratnikom iz Irana, potem izmenjati izkušnje in pa dobre prakse med predstavniki civilne družbe iz Afganistana in Slovenije. Pri tem lahko navedem, da se že kar nekaj časa sicer načrtuje obisk dveh predstavnikov nevladnih organizacij iz Afganistana, zgodil pa naj bi se nekje v maju oziroma juniju letošnjega leta. In pa potem seveda ne nazadnje okrepiti kapacitete slovenskih nevladnih organizacij za nadaljne izvajanje aktivnosti v Afganistanu kot eni od držav, ki samo pomoč izredno potrebuje. V veselje mi je seveda, da lahko že na podlagi izvajanega projekta predstavim vsaj zadnjo, no, prostovoljko, profesionalno prostovoljko, če se lahko tako izrazim, Katjo Kumer, ki se je pred nedavnim vrnila iz tromesečnega izvajanja aktivnosti v samem Afganistanu, v Heratu, kjer je praktično usposabljala lokalne trenerje, ki se potem nadalje ukvarjajo z temi povratniki, Afganistanci, ki se vračajo iz Irana. Tako da na tej točki se bi jaz ustavil, če pa bo še kakršnokoli dodatno vprašanje, pa z veseljem na razpolago. Mogoče samo, če bi par stvari še malo bolj konkretno povedali, omenili ste, da bosta dva Afganistanca prišla v Slovenijo, kaj konkretno bosta počela in koliko Slovencev bo še odpotovalo v Afganistan? Tako. Čisto konkretno seveda v okviru projekta je načrtovanih pet slovenskih mentorjev, ki bodo preživeli vsak med 2 do 3 mesece v Afganistanu, kjer bodo usposabljali za različna področja lokalne mentorje. Ta področja so zelo različna od področja usposabljanja za popravilo avtomobilov, se pravi avtomehaniko, do potem varnega ravnanja z živili, potem zelo nerazvito na tem področju je tudi ravnanje z prizadetimi otroci, primarno z otroci z Downovim sindromom in tako naprej. Eksperti, slovenski eksperti z različnih področji bodo oziroma odhajajo v Afganistan in tam nekako usposabljajo te lokalne mentorje.
V okviru te oziroma lokalne organizacije, ki deluje v Heratu, HELP. Se pravi, ta organizacija, kot bo potem Katja lahko bolj natančno razložila, ima 7 trening centrov in non-stop usposablja po cirko, oziroma po približno 300 in več prostovoljcev skozi različne tečaje, ki jih izvajajo. V naslednjih mesecih prihajata v Slovenijo 2 predstavnika afganistanske civilne družbe. V Sloveniji se bosta seznanila z načinom delovanja slovenskih nevladnih organizacij, hkrati z načinom delovanja oziroma sodelovanja slovenske vlade z civilno družbo, hkrati pa tudi z različnimi institucijami, ki delujejo na tem področju. Nekaj časa naj bi preživela tudi kot v bistvu pridobivanje izkušenj v okviru Euromediteranske univerze, tako imenovane EMUNI, in pa potem seveda v srečanjih z različnimi nevladnimi organizacijami in pa vladnimi predstavniki. Tako, projekt naj bi se zaključil septembra, oziroma konec septembra letošnjega leta, do takrat pa seveda načrtujemo, da bomo, oziroma naj bi še oziroma 3 oziroma 4 tudi slovenski prostovoljci, a ne, prišli nazaj s temi zelo celovitimi izkušnjami in pa potem seveda tudi predlogi za nadaljnje sodelovanje. Kakšne so pa možnosti, da se projekt nadaljuje tudi po septembru 2012 in mogoče še to, zakaj ste se odločili prav za Afganistan? Ja, kakšne so možnosti za nadaljevanje tudi po septembru 2012? Vsekakor ta projekt se bo do takrat nekako zaključil. Upamo pa jasno, da Afganistan in pa sodelovanje civilne družbe z Afganistanom tudi po tem obdobju ne bo zamrlo, niti podrazno, vse v okviru sloge si bomo izredno prizadevali za to. Je pa to precej odvisno od prioritet slovenskega ministrstva za zunanje zadeve in pa slovenske uradne razvojne pomoči, kajti gre le za enega izmed financerjev, pomembnih, zelo pomembnih financerjev in od tega bo seveda odvisno tudi samo nadaljevanje. Drugo vprašanje je pa bilo... Zakaj Afganistan? Zakaj Afganistan, seveda. Afganistan je izredno pereče področje, ki ima seveda izredni pomen za EU, kajti gre za področje, odkoder prihaja kar nekaj migracij, hkrati tudi sama situacija v Afganistanu z vidika potreb države je izredno velika, po drugi strani pa tudi nevladne organizacije si vedno prizadevamo za seveda premestitev oziroma nadomestitev vojaškega sodelovanja s tako imenovanim sodelovanjem civilne družbe. In s tem projektom in pa nadaljevanjem tesnega sodelovanja upamo, da bo seveda prišlo do tega, da bo sodelovanje civilne družbe na tem področju bistveno bolj okrepljeno, da se bo okrepilo in na ta način se bo na nek način, oziroma se bo na najboljši možen način lahko vzpostavljalo tako imenovano področje miru, ki pa je za EU ključnega pomena. Najlepša hvala. Katja. Se pravi, Katja, kaj ste pa vi konkretno delali v Afganistanu in pri katerih aktivnostih ste sodelovali? V bistvu, tako na Marjan je že prej v bistvu omenil, nakratko opisal, kaj HELP, oziroma ta nemška organizacija HELP v Heratu dela. Ne? Marjan je v bistvu omenil sam program reintegracije povratnikov iz Irana, oziroma izobraževanje leteh na področju različnih poklicov, ampak poleg tega HELP izvaja še program usposabljanja oziroma opolnomočenja lokalnih predstavnikov lokalnih oblasti, plus da se zadnje čase oziroma zadnje dve leti precej ukvarja tudi s področjem okoljevarstva.
Zdaj, jaz preden sem šla v Afganistan, sem nekako imela v mislih, da bo pač moja naloga usposabljanje teh lokalnih mentorjev na področju različnih poklicov, ki jih izvaja HELP. Ja. Ko sem pa dol prišla, sem videla, da dejansko lahko moje znanje oziroma znanje, ki sem ga potem nekako ponudila, paša tudi še v kak drug program oziroma drug okvir. Tako da jaz konkretno sem izvajala delavnice na področju razvoja mehkih veščin, se pravi komunikacijskih spretnosti, team buildinga, reševanja problemov, tudi vodenje projektov. Zdaj, začela sem dejansko s temi mentori, mentori za različna poklicna izobraževanja, to so v bistvu bili učitelji elektrike oziroma električisti, inštalaterji, potem med ženskami recimo frizerke, kuharce, tako precej pester nabor, no, enih poklicov in tudi moji učenci oziroma ljudje, ki so sedeli v razredu, so bili precej raznoliki si med sabo, ne, po starosti, pa ženske, moški, eni so recimo bili stari 20 let, eni 50 let recimo, eni so govorili zelo, zelo dobro angleško, eni v bistvu skor nič, tako da sem pol imela sem precej skupin, kar je tudi no, 7 izobraževalnih središč, je Marjan prej omenil, tako da bilo je precej, imela sem več skupin z zelo različnimi učenci, no, tako bom rekla. In jaz sem v bistvu za njih izvajala delavnice na področju razvoja mehkih veščin. To je bila zdaj pač ena zadeva, potem sem pa nekako podobne delavnice oziroma mogoče na malo bolj visokem nivoju izvajala za predstavnike različnih lokalnih nevladnih organizacij, s katerimi HELP sodeluje oziroma jih tudi nekako izobražuje. Ne? Ker jaz mislim, da je vloga HELP oziroma njihov cilj je tudi predvsem opolnomočenje lokalnih nevladnih organizacij, da bojo lahko v prihodnje izvajali približno enake projekte oziroma enake programe sami. Ne, brez pomoči ene nemške organizacije ali slovenske. To je bila potem druga recimo ciljna skupina oziroma ljudje, za katere sem izvajala delavnice. Potem so bili pa še recimo predstavniki oziroma ciljne skupine drugih mednarodnih nevladnih organizacij v Heratu, se pravi konkretno indijski jezuiti so v Heratu, na Heratski univerzi izvajali različne izobraževalne programe, predvsem na področju tudi spet mehkih veščin pa angleškega jezika. Tako da potem sem jaz tudi tam skočila in tudi za njihovo ciljno skupino, ki so bili v bistvu študenti in predvsem študentke, izvajala podobne programe oziroma delavnice, no, kot za učitelje poklicnega izobraževanja in za predstavnike lokalnih organizacij. Plus, da potem ene parkrat sem sodelovala tudi na delavnicah, ki so jih predstavniki HELP-a izvajali za lokalne oblasti v bistvu. S tem se tudi HELP precej ukvarja, z opolnomočenjem lokalnih, predstavnikov lokalnih oblasti. Tako. Hvala. Na kratko. Mogoče še to, kaj pa HELP nudi beguncem, ki se vračajo v Afganistan? Aha. Ja, to je v bistvu precej zanimivo. Jaz sem bila res presenečena nad res dodelanostjo tega programa, ki ga HELP, ta nemška organizacija, v bistvu izvaja v Afganistanu, v Heratu, v tej provinci Herat. Tako je, oni v bistvu začnejo z afganistanskimi begunci v Iranu, nekako poskušajo promovirati svoje programe na konzulatih, na veleposlaništvu, v različnih begunskih taborih in promovirajo v bistvu malo bolj pozitivno podobo Afganistana, ne? Ker podobe, slike, ki jih dobivajo afganistanski begunci v Iranu so o Afganistanu so zelo negativne. Ne, v stilu, da v Afganistanu je pa res vse slabo, pa vsi so res revni, pa nobenih priložnosti sploh, ne. Ampak da se, ne. Tako da v bistvu naloga, v bistvu HELP v Iranu najprej poskuša spromovirati to malo bolj pozitivno podobo Afganistana oziroma vsaj te province Herat in svoje programe. Tako da v bistvu
ko iranski, ko afganistanski povratniki pridejo iz Irana v Afganistan, jih predstavniki HELP-a najprej sprejmejo in jim ponudijo v bistvu od 6 do 8 mesečne, 8 mesečno usposabljanje, ki traja potem za tiste ljudi, ki se odločijo 8 ur dnevno, plus da jim priskrbijo hrano za vsak dan, plus prenočišče streho nad glavo. Ne? Tako da to usposabljanje za različne poklice traja od 6 do 8 mesecev in po teh 8 mesecih je ponavadi tako, da še recimo 2 meseca jim priskrbijo hrano oziroma dovolj denarja za prehrano in jim pomagajo pri iskanju službe oziroma zaposlovanja oziroma tudi vedno več pozornosti namenjajo temu, da te ljudi nekako povezujejo, recimo enega električista pa enega inštalaterja, ne vem, jih dajo skupaj oziroma jih poskušajo nekako povezati, da tudi sami neko svoje majhno podjetje oziroma kooperativo ustanovijo, ne, ker je potem pač lažje. Tako da so res aktivni in vsa stvar res tako poteka, bom rekla, zelo tekoče. Jaz mislim, da imajo stvari res dodelane in še kar bi rada v bistvu poudarila je, da to osebje HELP-a, to so Afganistanci, ne. V bistvu HELP zaposluje več kot 200 ljudi, lokalcev in stvari izvajajo zelo do, mislim, super, no. Tako res tak, bom rekla, nemški sistem v Afganistanu. Res dodelano. Tako da, jaz sem bila res pozitivno presenečena, no, nad samo organizacijo, pa koordinacijo, potekom celotnega programa. Kako ste se pa počutili, ko ste prišla v Afganistan? Kakšna je bila vaša izkušnja z Afganistanci? V bistvu tako, jaz sem se mi zdimela dokaj realna pričakovanja, oziroma nisem preveč pričakovala, no, že prej sem precej potovala oziroma preživela precej časa v muslimanskih državah, tako da to ni bil en problem zdaj. Vedela sem, da ene tam ene svobode gibanja velike ne bo, tako da sem štartala že s tem, no, in jaz sem po 2-3 dneh sem se dejansko že počutila kot doma. In ljudje so me res hitro, mislim, res takoj sprejeli, s kakim nisem imela, ne vem, nobenih problemov s temi kulturnimi razlikami, ali zelo hitro sem ne vem, padla v sistem njihov. Tako da, jaz sem se dejansko počutila kot doma, no. Ljudje so prijazni, takoj se vidi ta želja njihova po nekih novih znanjih, novih izkušnjah, novih informacijah in jaz sem res dol dobila ogromne energije, ko sem videla, tako ko malo primerjam naše učence oziroma ljudi, ki se izobražujejo in dol, ne, ena velika razlika, kar dol znanje in nove izkušnje res cenijo in sprašujejo in jaz sem res imela občutek, da so ljudje dol res pripravljeni se učiti in pripravljeni stvari spremeniti na boljšne. Glede na to, da ste bila tudi v stiku z domačini, mogoče ste dobili kakšen občutek, kaj je tisto, kar Afganistanci dejansko potrebujejo? Aha, ja, jaz sem v bistvu precej, res, tako bom rekla, mislim, 90%, ne 90, 95% mojega časa preživela z domačini, ne, kar vsi moji kolegi v službi so bili Afganistanci, v bistvu razen mojega nemškega šefa Alfreda, v bistvu ni bilo tujca, no. Pa se sem šla malo tudi drugam, v drugim organizacijam. Res sem bila v bistvu večino svojega časa z domačini, ampak spet uslužbenci HELP-a, ne, oziroma z njihovimi ciljnimi skupinami, se pravi temi afganistanskimi povratniki iz Irana. In no, kar bi rada povedala je, da jaz sem recimo konkretno imela zelo veliko priložnosti z ljudmi se pogovarjati in malo spraševati, kaj v bistvu potrebujejo in kako živijo in v bistvu sem tudi šla do njihovih družin in domov na kosilo ali pa na večerjo, ne. Ker večina drugih nevladnih organizacij, vsaki tak je imel moj občutek in vtis, nimate priložnosti oziroma
precej več dajo na varnost, na to, da varnostni kriteriji na drugih organizacijah se mi zdi, da so bili precej ostrejši. No. Ne vem, spet doma moraš biti ob 8, ne smeš iti ven razen svojim avtom, take zadeve, no, ki v bistvu, mislim, da tujce dol precej zelo omejujejo, ko poskušajo navezati stik z domačini, oziroma če to sploh poskušajo. Kaj oni v bistvu potrebujejo, jaz mislim, da jaz bi dol, po mojem, bi se dalo narediti pozitivne stvari, pozitivne korake naprej, ma na vseh področjih, bi jaz rekla, na področju zdravstva, na področju izobraževanja, tudi na področju ekologije, recimo usposabljanja, opolnomočenja lokalnih predstavnikov. Ne, po mojem, tudi mogoče infrastruktura, spet mogoče vračanje beguncev domov, ogromno enih stvari. Ne. Zdaj sem, jaz mislim, da problem slovenskih, ampak sploh na splošno mednarodnih organizacij je bil, po mojem mnenju, no, kar je bila pač moja izkušnja, kar sem razbrala s pogovorom z ljudmi, je ta, prvo ta, to v bistvu skrivanje za zidovi, ker ljudje nimajo, tujci nimajo stikov z domačini. Jaz mislim, da sem bila edina, ki je bila v stiku z domačini vsak dan in to res z velikim, mislim, z eno veliko številko domačinov. Ne? Drugi, recimo, z drugih nevladnih organizacij jih imajo predvsem ali kot šoferje ali neke tajnice, medtem ko osebi je helpa, res to stvar vodi. Ne? To pa druga stvar, kar je po mojem problematična pri nevladnih organizacijah, je, da še vedno precej denarja zapravijo za neka poročila, pa analiziranje, pa pol ta poročila pošiljajo nekam, ne vem, v Ljubljano, v Berlin, v Ženevo, v Brusel. In pol dejansko ljudje, ki so kar nekje izven Afganistana, sprejemajo odločitve, ne vejo pa, kaj se dejansko na terenu dogaja. Niso pa toliko, da bi nekako pooblastili oziroma dali to moč ljudem na terenu, da odločajo. In tukaj se izgubi ogromno enega časa, ogromno energije in pol vprašanja, če sploh se kaj izgodi. Ne? Tako da to so zdaj ene stvari, po mojem, s katerimi se vsaka nevladna organizacija sooča, ker vsej mislim, da so bili večinoma vsi ljudje, tujci, ki so dol delali, so se zavedali teh problemov, težav, ampak očitno ne morejo nič narediti, no, da bi te stvari malo izboljšali oziroma spremenili. Hvala. Koliko pa je še nevladnih organizacij v Heratu in kakšne so po vašem mnenju možnosti, da bi se slovenske nevladne organizacije povezale z njimi? Nevladnih organizacij je precej, ne? V Heratu, recimo, je precej italijanskih, ker je tam tudi italijanska vojska. S tem, da jaz ne vem, jaz sem, pač nisem zdaj ne vem, koliko predstavnikov tujih nevladnih organizacij spoznala, ker dejansko, kot sem že prej omenila, sem 95% svojega časa preživela s domačini. No. In da se, ne, jaz mislim, da se definitivno da sodelovati s tem, da jaz mislim, da je tako, kar sem malo primerjala in se tudi pogovarjala s predstavniki drugih nevladnih organizacij, Help res najbolj učinkovit in vidiš rezultate, no, in ljudje jih imajo radi. Takoj, ko se pogovarjaš z njimi, takoj vidiš, o kom imajo pozitivno mnenje in o kom imajo negativno mnenje, oziroma o kom mislijo, da so neučinkoviti in da sem zapravljajo čas in njihov čas dejansko in denar. Tako da, mislim, jaz, če bi recimo nadaljevala v Afganistanu, bi s pomočjo Helpa in mislim, da tudi s pomočjo Helpa bi se pol dalo priti v stik z učinkovitimi in v bistvu dobro delujočimi nevladnimi tujimi organizacijami v Afganistanu. Tako. Najlepša hvala. Zdaj bi pa vas, gospod Čefla, ko prosila. Aha, bom pa un mikrofon. Aha. No super, če pa lahko vi poveste, kaj ste vi konkretno delali v Afganistanu in zakaj ste tja odpotovali?
Ja, jaz sem kustos v tem muzeju, Slovenskem etnografskem muzeju za Azijo, tako da jasno, Afganistan je del Azije in to področje me že od nekdaj zanima in v Afganistanu sem bil že danega leta 77. Seveda so bile takrat razmere popolnoma druge kot so danes. No, pred dvemi leti sem prišel v stik z Kristino Radej, našo odpravnico poslov v Teheranu, ki je prav tako z več nevladnimi organizacijami peljala projekt risarski projekt z otroci beguncev Afganistancev v Teheranu in tudi z otroci v Heratu. Ti otroci niso imeli nobenih potrebščin, ničesar, nobenega znanja, ampak z pomočjo teh nevladnih organizacij so potem izvajali neke vrste izobraževanja, učenja, risanja in na različne teme. Na teme, ki so zelo nam blizu, recimo način življenja, šege, navade, noše in tako naprej. No in kot rezultat tega je potem nastala kar velika zbirka teh risb in posledično tudi razstave. Ena od teh razstav manjših je bila že v Celju pred dvemi leti, potem smo imeli novembra tudi tu v Slovenskem etnografskem muzeju in pa v Teheranu. In z gospod Radejo so se dogovorila, da jaz koordiniram to razstavo, ki je potem potovala še naprej v Celovec, v Slovensko gimnazijo, potem v Goriški muzej Grad Dobrova in pa naprej v Brusel in zdaj, kot so mi obvestili, je trenutno ta razstava v New Yorku. Ob tem seveda sem dobil nekaj kontakt tudi z ljudmi na Ministrstvu za zunanje zadeve, z pooblaščenimi za Afganistan in zaželel sem si kaj več, ne samo to razstavo, ampak tudi kot etnolog, seveda mi delamo dosti na terenu, iti na teren, iti v Afganistan, čeprav je morda ta ideja zveni malce nora v teh časih, ampak kljub temu. In dogajalo so se mi podobne zadeve, kot je o njih govorila Katja. No, s pomočjo Ministrstva za zunanje zadeve sem odšel lani začetku oktobra v Afganistan za en mesec, kjer sem izvajal raziskavo, ekološko raziskavo revitalizacije rokodelsko-obrtne dejavnosti in pa aplikacije teh dejavnosti pri vračajočih se afganistanskih beguncih. Imel sem tudi to srečo, da sem spoznal vodjo te nemške nevladne organizacije HELP že tukaj v Ljubljani in HELP mi je potem tudi nudil vso pomoč, tudi bivanje v Heratu in skratka res vse, kar sem potreboval. Ob samem prihodu sem pa tudi najel spremljevalca, prevajalca, to je dr. Ahmad Vali, ki je nek mlad brezposen zdravnik je bil takrat in je imel možnost, pač da je imel čas tudi in možnost, da me spremlja na teh mojih poteh. No in v glavnem sem jaz nekako dokumentiral in sem diral najrazličnejše rokodelstva, obrti in tako naprej in skušal potvrditi, kaj od tega bi prišel poštev pri izvajanju te revitalizacije. Seveda HELP sam že izvaja cel kup tovrstnih dejavnosti, od recimo to, kar je Katja govorila, pač ti sodobni poklici, ne, elektro, vodovodno inštalaterstvo, potem šivilstvo, krojaštvo in tako naprej, pa tudi do zelo teh tradicionalnih obrti ali pa rokodelstv, kot so vozlanje, pa tkanje tepihov in kilimov, potem domčarstvo, tesarstvo, skratka, cel kup različnih veščin jih učijo. Tako da spoznal sem tudi delo te nevladne organizacije, po drugi strani sem pa navezoval stik z različnimi ljudmi, ki delujejo na področju kulture. Tako sem
obiskal univerzo in fakulteto za lepe umetnosti, se pravi za likovno ustvarjanje. Nekaj teh ljudi, predstavnikov, je bilo leto poprej že tu v Sloveniji, kjer jih je gostilo Ministrstvo za obrambo in pa kjer so delali v okviru Pionirskega doma, tako da smo se ponovno srečali v Heratu. In imel sem tudi nekako, ali pa tam se mi je izkristalizirala ideja, da bi v našem muzeju v roku recimo 2 let pripravili večjo razstavo o Afganistanu. Motiv je prav ta, o katerem je tudi Katja govorila, da se pri nas pojavljajo v bistvu zelo črno-bele novice. Ne? Ali vojna, ali eksplozija, v glavnem zelo te negativne stvari. Vse drugo je pa popolnoma prezrto. S tem, da sem ravno v tem času, ko sem bil jaz v oktobru, se recimo 16. oktobra so odprli nov muzej. Obnovili so mestno trdnjavo Citadelo, ki je fantastična, z pomočjo Aga Khan fundacije in tudi ameriško pomočjo. Pri strokovnem delu so pa jim pomagali tudi Nemci. Muzej iz Berlina, in sicer muzej orientalske umetnosti. No, to je ena zadeva. Potem sem prišel v stik z glasbeniki, tudi z Aga Khan fundacijo. Skratka, z mnogimi temi kulturnimi organizacijami, kar je tudi mene presenetilo, da je ta scena tako živa in da si ljudje želijo ustvarjati, želijo pridobivati nova znanja. In tudi jaz sem dobil res zelo pozitiven vtis strani. V glavnem sem bil ves čas v stiku samo z domačini. To hrepenenje po znanju in kako, zdaj seveda, tudi to moramo vedeti, da Herat je relativno razvita provinca v Afganistanu, tako da deluje internet, deluje mobilna telefonija in ravno s pomočjo interneta se marsičesa naučijo ti ljudje, predvsem mlajši. Tako da imajo tudi organizirati tečaje, računalništva, angleščine, cel kup teh stvari. Vrnil sem se z polno energije, z zelo pozitivnimi vtisi, in zdaj je pač odvisno, kako pa kaj bo v tej naše Sloveniji, ali bomo pripravljeni tudi recimo na večje sodelovanje, kar je zelo zaželeno. Ja, želijo si seveda znanj, tu lahko Slovenci dosti pomagamo, tudi seveda izboljšava njihove infrastrukture. Recimo ravno nekaterih od teh centrov HELP-a, so dokazali, da to je polpuščavsko območje, ampak ponavadi je na tem polpuščavskem območju talna voda. In v teh centrih so s pomočjo vodnjakov, ki so jih izkopali, začeli namakati in pridelujejo najrazličnejše odzelenjavo, cvetje in tako naprej. Tudi mislim, da se marsikaj tu naredi in jaz počupam, da bo šlo v to smer. Najlepša hvala. Zdaj bi pa vas, gospod Drnovšček, prosila, če nam lahko predstavite vlogo Slovenije v Afganistanu. Kako ocenjujete to vlogo, dosedanje vključevanje Slovenije in pa dosedanje vključevanje Slovenije v razvojno vprašanje Afganistana? Hvala lepa za prijazno povabilo. Jaz sem v primerjavi z mojimi sogovorniki obsojen na najbolj bolj dolgočasno prezentacijo. Se upravičujem, ampak drugače ne gre. Rad bi povedal še eno zadevo. Z nami so tukaj tudi moji kolegi iz Ministrstva za obrambo, gospod Srečko Zajc, ki ima 3 rotacije v Afganistanu, se mi zdi. Se pravi, preživel skoraj 2 leti v Afganistanu in kolega z direktorata za razvojno pomoč. Jaz bom bil v svoji prezentaciji, jim bom skrajšal. Sem pa seveda pripravljen potlej odgovarjati na vaše vprašanja in upam, da bom za pomočjo tudi mojih kolegov bil lahko tudi bolj konkreten. Vprašali ste prej, zakaj Afganistan?
Razumem, da se moram omejiti na razvojno pomoč. Ampak vseeno en kontekst moram dati. Afganistan je ena najrevnejših držav sveta. Ima strahotno zgodovino za sabo, pač navajeno je trpljenje, vojn in tako naprej. Namen mednarodne skupnosti v Afganistanu, delovanje mednarodne skupnosti v Afganistanu je dvojen. Po eni strani mednarodna skupnost želi izgraditi takšno državo, ki bo omogočala dostojno življenje svojim državljanom. Razlog, zakaj pa je razlog za večji angažma mednarodne skupnosti v Afganistanu, mi pa najbolj zna, šlo je za to, da je mednarodna skupnost želela doseči, da Afganistan, da se na ozemlju Afganistana ne bo več obnovila infrastruktura za urjenje in usposabljanje terorističnih skupin. Mednarodna skupnost je v Afganistanu na podlagi resolucije Varnostnega sveta. Na podlagi te resolucije v Afganistanu deluje tudi ISAF. ISAF, ki ga vodi NATO in v katerem deluje tudi Slovenija, je skupaj z Evropsko unijo sta najpomembnejša dejavnika prisotnosti mednarodne skupnosti v Afganistanu. Skratka, koncept slovenske prisotnosti v okvir slovenske prisotnosti v Afganistanu je delovanje v okviru OZN, Evropske unije in NATO. Slovenija je v Afganistanu prisotna že od leta 2004. Seveda smo v Sloveniji v Afganistanu prisotna prek slovenske vojske. Prej ste sami omenili, da je problem učinkovitega delovanja v Afganistanu ravno infrastruktura. Slovenija je enostavno mogla najti najbolj racionalni način za svojo prisotnost. In najbolj racionalni za svojimi pač omejenimi sredstvi smo lahko preko svojih zaveznikov in partnerjev mednarodni skupnosti. To so mednarodne organizacije kot OZN, ISAF, NATO in seveda Evropska unija. Slovenija je lani januarja sprejela strategijo, ki temelji na tri slojnem pristopu, in sicer diplomaciji, obrambi in razvoju. V tem trenutku je realnost takšna, da večina razvojnih projektov, ki jih Slovenija izvaja, izvaja preko slovenskega kontingenta v Afganistanu. Slovenski kontingent v Afganistanu izkorišča infrastrukturo, ki jo daje na razpolago slovenski zavezniki. Mislim, da se tukaj, da tle do velikih sprememb ne bo prišlo, ampak do tega pridem kasneje. V Afganistanu v okviru slovenskega kontingenta deluje 89 pripadnikov slovenske vojske, sem spadajo tudi civilni funkcionalni strokovnjaki. Gospod Srečko Zajec, sem pripričan, bo lahko potlej tudi precej več konkretnih primerov dal, kako to sodelovanje Slovenije v Afganistanu zgleda na terenu. Slovenska vojska v Afganistanu nima bojnih enot. V skladu z odločitvami mednarodne skupnosti deluje predvsem na področju izobraževanja in mentoriranja afganistanske vojske. Namreč v Lizboni 2010 je bila sprejeta odločitev oziroma je bila sprejeta ocena, da je Afganistan dovolj zrel, da sam postopoma prevzeme nadzor nad svojim ozemljem in skrbi za svojo varnostjo. Ta proces je prvi napovedal že predsednik Karzaj leta 2009 v svojem nastopnem govoru in Lizbonska konferenca, to je bil vrh NATO v Lizboni, je pač upoštevala to njegovo napoved
In NATO države v okviru ISAF-a so začele pripravljati načrt, kako se umakniti vojaško iz Afganistana, kako Afganistancom pač omogočiti, da sami prevzamejo nadzor nad svojo varnost in nad svojo državo. Nasleden, mogoče ključen dogodek v kontekstu mednarodne skupnosti, ki za Slovenijo je izredno pomembna, je bila Bonska konferenca lani decembra. Ta konferenca, ki jo je organizirala afganistanska vlada s pomočjo Nemčije, je ponovno potrdila, da dolgotrajnega miru in varnosti v Afganistanu ni mogoče doseči z vojnimi sredstvi. Vojaki ne morejo prinesti miru, to je jasno. Zaradi tega Afganistan potrebuje pomoč mednarodne skupnosti tudi na drugih področjih. Afganistanu mora mednarodna skupnost pomagati, da razvije gospodarstvo in družbo. Šele z gospodarskim napredkom in z razvojem civilne družbe in družbe na splošno, družbene infrastrukture, govorimo o bolnišnicah, šolah, socialnih sistemih, bojo ustvarjeni predpogoj oziroma pogoj za stabilnost Afganistana. Skratka, Bonska konferenca je potrdila vednost, spoznanje, da mora mednarodna skupnost v Afganistanu ostati bistveno dalj časa, kot je bilo mogoče premišljeno. Bonska konferenca je govorila o dveh obdobjih. Prvo je obdobje tranzicije, ki se nanaša na varnostno vprašanje, na zagotovitev stabilnosti in varnosti v Afganistanu, in drugo obdobje, ki bo nastopilo po obdobju tranzicije oziroma poteka skupaj z obdobjem tranzicije, je vprašanje transformacije. Se pravi, transformacije afganistanske družbe v samozadostno družbo, ki bo omogočala boljše življenje svojim državljanom. Glede Slovenije in nevladnih organizacij. Slovenija večina svoje razvojne pomoči namenja preko svojih civilnih strokovnjakov, ki delujejo v okviru kontingenta, in preko projektov, ki jih financira tudi Ministrstvo za zunanje zadeve. Del pomoči, razvojne pomoči, ko Slovenija namenja mednarodnim organizacijam, kot so OZN, kot specializirane agencije OZN. Rad bi povedal še, da me zelo veseli, da je prišlo do organizacije te okrogle mize, ker se mi zdi tako, kot ste že vi povedali, ne, da so razmere v Afganistanu predstavljene preveč črno-bele. V Afganistanu obstaja kompleksna situacija, pomoč in aktivnosti mednarodne skupnosti je nemogoče reducirati zgolj na vojaško pomoč. Po drugi strani pa mislim, da vsi, ki so bili v Afganistanu, se dobro zavedajo, da varnostna situacija ni idealna in da Afganistan v tem trenutku brez pomoči na tem področju ne more obstajati. To za enkrat sem pa seveda razpolagal za vprašanje. Mogoče samo še to, po napovedih naj bi se mednarodne sile iz Afganistana umaknile leta 2014. Kaj se bo po vašem mnenju takrat zgodilo? V skladu z dogovorom naj bi se zadnja faza tranzicije zaključila decembra 2014. To pomeni, da naj bi do konca leta 2014 odgovornost za varnost na svojem teritoriju, teritoriju Afganistana, prevzela afganistanske nacionalne sile. Ta proces poteka postopoma v tako imenovanih tranzicijskih tranšah. V tem trenutku sta končani dve tranzicijski tranši, kar pomeni, da več kot polovica Afganistancev živi na ozemlju, ki ga varnostno nadzirajo zgolj afganistanske varnostne sile. V tem trenutku kljub zadnjim
Jaz mislim, da lahko še vedno rečemo posamičnim incidentom, postopek tranzicije poteka v skladu z načrti. Pred mesecem dni je predsednik Karzaj izjavil, oziroma omen, dva tedna nazaj, da si želi, da bi se tuje vojaške sile že sredi leta 2013 iz vasi umaknile v vojašnice. Reakcija partnerjev v ISAF-u je bila, da je ta zahteva v skladu z tranzicijskimi cilji in z časovnico, ki smo si jo partnerce postavili. V tem trenutku pač bi jaz rekel, da je to realen scenarij. Najlepša hvala. Zdaj pa mogoče vaše vprašanje. Gospod Hud. Srce se vprašanja, se upravičujem, da se ponovno jemljam ta čas, vendar pa pred ostalimi stvarmi, oziroma pred diskusijo, bi morda želel še na par stvari dodatno. Prvič, kar se tiče delovanja varnostnih sil v Afganistanu, se pravi mednarodnih varnostnih sil, tako imenovanih PRT-ev, Provincial Reconstruction Teamov, kot se v angliškem izrazu imenujejo. Projekt slovenskih nevladnih organizacij pod okriljem sloge je popolnoma neodvisen od delovanja PRT-ev. In tudi v bistvu Katja lahko potrdi, da enostavno v samem dosedanjem izvajanju tega projekta zaradi samega varnostnega razloga niti teh skupnih kontaktov ni bilo in jih tudi, oziroma tudi niso načrtovana. Kakršnokoli sodelovanje med slovenskimi vojaškimi predstavniki in pa civilno družbo zaradi varnostnega vprašanja ne moram reči, da je ne zaželjeno, vendar do tega ne prihaja, kajti enostavno civilna družba deluje čisto, neodvisno v sodelovanju z lokalno civilno družbo. To je prva stvar. Druga stvar, na katero sem še želel opozoriti, da si malce lažje predstavljate sam proces vračanja afganistanskih povratnikov nazaj v iz Irana nazaj v Afganistan. Gre enostavno za dejansko zelo črno prikazovanje, kajti enostavno Iran za neproblematične primere niti ni zainteresiran, vendar pa, ko se ti Afganistanci vrnejo, jih že v okviru skupnega projekta že na meji pričakajo v posebni tako imenovani informatori, ki jim dajo informacije, kje se lahko zglasijo, katere vrste usposabljanj lahko pridobijo, da bodo lahko sploh preživeli. Kajti enostavno, afganistanska vlada ima program, da vsakemu, ki se vrne nazaj v Afganistan, dodeli cirka 300 kvadratnih metrov zemlje, no, kljub temu, da v tem puščavskem oziroma polpuščavskem predelu sveta o zemlji v našem razumevanju sploh ne moremo govoriti, kajti gre za cirka 300 kvadratnih metrov peska. Nažalost, dobro, na nekaterih fotografijah je to možno videti. Hkrati pa tudi nekaj finančnih sredstev in to je vse, kar praktično posameznik, ki pride nazaj, dobi od države. Potem je pa odvisno, na kakšen način se znajde, da seveda lahko v tam, kjer dobi, da si pač zemljo oziroma prostor, da si lahko postavi dom za družino, na kakšen način bo preživel. In pa še zadnja stvar, da je v bistvu v letu 2011 bilo preko 30 tisoč Afganistancev, ki je iskalo zatočišče znotraj EU-ja. In o tem upam, da bo kolega Franci Zlatar iz Slovenske filantropije tudi morda malce lahko ponazoril, kakšna pa je situacija v Sloveniji. Hvala. Jaz bi najprej imela za gospoda Drnovška eno vprašanje, glede uradne razvojne pomoči za Afganistan v letu 2012. Če imate mogoče kakšne številke, in pa predvsem, koliko je šlo preko multilaterale, koliko je šlo preko bilaterale. Potem bi imela vprašanje za Katjo. Najprej me zanimala predvsem
odziv, naprimer na delavnicah, na tvojo prisotnost in pa pravzaprav tudi na teh razvoj mehkih veščin. Še bolj pa zanima, kje vidiš dodano vrednost tujih prostovoljcev na teh delavnicah, še posebej, ko gre za delavnice, naprimer na področju električarstva in vodo inštalaterstva, ker predvidevam, da so to veščine, ki dol že obstajajo. Pa še za Marjana bi imela nekaj, koliko je v okviru tega projekta mišljeno se tudi kaj povezvati, imamo sicer zelo majhno afganistansko skupnost v Sloveniji, ampak neko majhno ipak je, se pravi, koliko se misli v okviru tega projekta kaj povezvati, ne v sklopu te je pač novega nexusa Migration and Development, pa tudi koliko mogoče misli sloga, organizacija znotraj sloge, delovati tudi na področju zagovorništva. V povezavi seveda z Afganistanom in nekih drugačnih politik, mogoče tudi slovenske države do Afganistana. Hvala. Se nam že prej odgovoriti na to vprašanje, da ne bomo pozabili. Aha, redno. Kdo bo začel? Kdo pa nam se pogodi? Ok. Ja, odziv... No, kot sem že prej v bistvu omenila, ko sem jaz prihajala v stik z Afganistanci, mislim, vedno se vidi, se čuti ta želja po nekih novih znanjih, izkušnjah, informacijah. Zdaj, ni nujno, želja sam po nekih specifičnih strokovnih znanjih, ampak tudi tako splošna znanja. To zelo cenijo, da dobijo malo širšo sliko, mogoče tudi, kaj se pri nas dogaja. Ne? Zdaj, odziv je bil vedno pozitiven, no? Mislim, da precej, s tem, da moje delavnice so bile zelo praktične, preko igr vlog, zelo praktične, tako da jaz jih nisem dolgočasila z nekimi z neko teorijo, ker mislim, da na to pa odziv ne bi bil toliko pozitiven, ker mislim, da oni so bolj mogoče kultura, jaz bi rekla, no, ki mal manj bere, ampak bolj so praktični. Oni, govorna kultura je to, govorijo dost in mislim, da so te igre in praktične delavnice oziroma praktične aktivnosti, ki smo jih izvajali, so bili primerni njihovemu načinu sploh, se mi zdi, komuniciranja in delovanja. No. Tako da mislim, da jim je bilo tako zanimivo in razgibano, nekaj novega definitivno, ker prej se s tem ni noben, mislim, vse v okviru helpa, no, se ni še noben ukvarjal s temi stvarmi. Zdaj, kar se tiče pa mogoče teh bolj strokovnih znanj, ne, mislim, da bojo moji nasledniki šli dol tudi s tem namenom pač usposabljati mentorje na nekih konkretnih področjih, recimo mehaniki in električisti in tako. Jaz vidim tukaj priložnost mogoče predvsem ne sam konkretno za električista ali pa predvsem bi jaz tukaj povezala to znanje z nekim okoljevarstvom. Ne, ker mislim, da je dol recimo ogromno enih priložnosti oziroma možnosti za izkoriščanje, ne vem, sončne energije, vetrne energije mogoče in mislim, da je to recimo neko znanje, ki ga mi tukaj že toliko imamo oziroma je že toliko razvito, dol pa še ne. Tako da jaz bi recimo za mojim naslednikom, ki bojo dol šli predvsem svetovala, ne se mogoče skoncentrirajo bolj na to, ko konkretno imajo delavnice z recimo električisti ali z inštalaterji, tudi recimo na teh delavnicah poljedelstva recimo, ne. Jaz bi se predvsem osredotočila bolj na okoljevarstvo tudi hkrati. Ja. Hvala. To bi bila neka dodana mogoče vrednost, ja. Hvala. Pa če gremo kar po vrsti v odgovarjanju, se pomeni, da bom malce prehitel vas. Pa če smem morda še dodati še en aspekt, ki je precej banalen, vendar pa se nam zdi izredno pomemben. Vse, kar je Katja omenila, je popolnoma, popolnoma drži. Hkrati pa še,
ko smo načrtovali projekt, smo se seveda zavedali, da nikakor ne sme priti do projekta, ker bi slovenski eksperti hodili v navednicah učiti afganistanske mentorje o delovanju zahodne kulture oziroma v naših navadah in tako naprej, oziroma jo prenašati na tak način. Vendar pa, če čisto praktično pogledamo, pri samih, že kar se tiče usposabljanja avtomehanikov, avtoelektričarjev, električarjev in tako naprej, vsakdo, ki ima lahko za referenco, da se je usposabljal pri nemških, zahodnoevropskih, evropskih strokovnjakih, ima lahko doseže nekoliko večji renome med samim lokalnim prebivalstvom. Pa čisto praktično, če pogledamo, že če greste recimo potovati skozi zahodno-balkanske države, table, kjer enostavno imajo gor znake ali pa ne vem, vse v preteklosti znake in pa usposobljeni mehanik za te pa te znamke, so nekak, imajo nekak večji promet, ker pomeni, da to ljudem prinaša določen renome in to je bilo izraženo strani lokalnega prebivalstva, kaj ti ne gre pozabiti, da enostavno organizacijo HELP v Afganistanu v okviru te organizacije deluje zgolj 2-3 osebe, ki so iz Nemčije, vse ostalo, cirka 160 ljudi pa je lokalnih. 160 lokalnih ljudi zaposlenih, se pravi Afganistancev, ki tam dela. Potem, kar se tiče povezovanja Afganistana oziroma afganistanske skupnosti v Sloveniji, vsekakor zdi se mi izrednega pomena in kolikor bo v naši moči se bomo poskušali povezovati oziroma se že na nek način poskušamo, moram pa čisto roko na srce priznati, da do sedaj nažalost še nismo imeli oziroma nismo teh oseb še dejansko vabili tudi na delavnico oziroma ne vem kakšnega odziva ni bilo. Upam pa, da seveda hvala za to opozorilo, da bomo v prihodnje tudi na ta del bistveno bolj pozorni, še posebej, ker se tiče tudi načrtovanja nadaljnih projektov in pa njihovega angažmaja. Kaj ti gre za dragocene izkušnje, ki bodo seveda lahko koristile vsem. Kar se pa tiče področja zagovorništva, pa vsekakor sloga že in pa nevladne organizacije v okviru sloge že praktično zadnjih nekaj let poskušajo oziroma opozarjajo slovensko vlado, tudi različne evropske institucije o primerih, na kakšen način vidi civilna družba možnost izboljšanja sodelovanja z Afganistanom. V tem kontekstu smo v letu 2010 in začetku 2011 poslali priporočila tako predstavnikom slovenske oblasti, kot jih tudi naslovili na Evropski parlament, slovenske evropske parlamentarce, tudi vse ostale poslanske skupine, potem na generalni direktorat, se pravi za, na oddelek za Azijo in tako naprej. Tako da v tem kontekstu načrtujemo seveda delovati tudi vnaprej. Vsekakor pa bo zelo konkretna priložnost, tudi ko bosta dva predstavnika civilne družbe iz Afganistana v Sloveniji, ko enostavno bosta seveda lahko, oziroma upajmo, imela priložnost govoriti in pa na čisto oseben način, osebno prikazati dejanske potrebe, s katerimi se soočajo v Afganistanu. Kajti tako kot je gospod Drnovšček omenil, Slovenija je le razvita država, Afganistan pa ena izmed najrevnejših držav na svetu in nekako dolžnost Slovenije je, da si postavi svoje prioritete in vkoliko je Afganistan seveda prioriteta, aktivno deluje na tem področju. V letu 2011 vprašanje je ministrstvo za zunanje zadeve namenilo skoraj pol, skupaj z Morsom namenilo skoraj pol milijona evrov sredstev za izvedbo razvojnih in humanitarnih aktivnosti skupaj. In sicer ministrstvo nakazalo sredstva programov Mednarodnega odbora Rdečega križa, projektu Svetovnega programa za hrano. Nadalje smo podpirali dejavnosti Urada Visoke komisarke za človekove pravice. Podpirali smo dejavnosti Urada OZN za koordinacijo humanitarnih zadev ter agencijo OZN za ženske.
Del sredstev v letu 2012 je šel tudi za projekte raziskave gospodarskih potencijalov kulturne dediščine v Hratu, kar ste že slišal, del pa za projekt ekonomske reintegracije povratnikov iz Ravne, kar ste tudi že slišal. MORS je po mojih podatkih v letu 2012 namenil okoli 230 tisoč evrov za razvojno pomoč. In sicer sodeloval je pri projektih nabave opreme in sredstev javnega obveščanja, pri projektu opremljanja in usposabljanja oddelka za veterino Univerzi Herat, pri projektih v javnem zdravstvu v Heratu, sofinanciral je projekte na področju umetnosti v okviru fakultete za umetnost v Heratu, pomagal je pri opremljanju dela prostorov za tožilstva, nadalje so sodelovali pri projektu pomočanja žensk in bili so prisotni tudi pri sofinanciranju projekta z področja pravic otrok v sirotišnici v Hrvatu. Hvala. Lepo, daj sem Srečko Zajc, ministrstvo za obrambo. Lep pozdrav. Ena mehna taka zgodovinska intervencija. Pravzaprav današnji konflikti zahtevajo različne orodja in imajo seveda tudi neko svojo evolucijo. Se pravi, prihajajo iz ene faze v drugo. Moje izkušnje glede to, da sem prehajal iz civilnega na obrambno področje, so te, da seveda je v določen času eno orodje boljše od drugega orodja. Zato bi rekel, da nekako naš skriti namen, ko smo se leta 2007 pripravljali, da se vključimo celim profesionalnim strokovnjaki, ki jih ima ministrstvo za obrambo in ki so pravzaprav pripravljeni za to, da so bili na civilno-vojaškem področju, v skladu z uredbo Vlade Republike Slovenije, je to poseben postopek izobraževanja in priprave. No, smo imeli tak skriti namen. Naš skriti namen je bil, da bi glede na slovenske zmogljivosti, ki sicer niso primerljive z drugimi, vendar Slovenci imamo eno prekleto vztrajnost, tako da pravzaprav bi rekel tudi tako rekoč iz nič, poskušamo narediti nekaj, a hočemo osvojiti najhitreje najvišji vrh, a hočemo preplavati najdaljše reke. Tako nas je tudi tukaj pravzaprav obnavljena skrita želja, da bi na tem področju pokazali nekaj. Da je torej v vsakem času, v določeni fazi konflikta, potrebno tisto orodje, ki je najbolj ustrezno, najbolj varno in najbolj produktivno takrat. Moram reči, da ko sem pravzaprav moral po 14 dneh Afganistana načrtovati prihodnje, projekt Republike Slovenije, v Afganistanu sem bil veliki zadregi, zato ker so mi rekli, ne preprosto prepišem in priredim italijanske projekte, kajti pijeti v Heratu italijanski. In seveda mojim kolegom v službi nisem mogel dopovedati, da tega ne morem, ker italijani gradijo šole, imajo na voljo 5 milijonov pa pol evrov in tako dalje. In zato sem seveda znotraj tistega pač poskušal narediti nekaj. Usmeriti se tja, kjer bi lahko Slovenija pomagala graditi zmogljivosti afganistanske družbe, seveda, govorimo o vladni družbi, kajti sem predstavnik ministrstva za obrambo, zato je naš sogovornik na drugi strani vlada Islamske republike Afganistan. Predvsem logično je bilo, da se usmerimo na veter tovornjak Mišegor Dubrovnik. Jaz sem videl tovornjak, ki je imel na prvo registrsko številko z Maribora. No in zanimivo je, da je seveda univerza, ki je v Heratu od leta 1989 eno od najbolj propulzivnih delov afganistanske družbe zahodnega Afganistana, zato se mi je zdelo smiselno, da se poskušamo osmeriti. Ja. In najdje smo eno področje, ki je veterina, najdje smo drugo področje, ki je medicina, in tretje področje, ki je zelo logično za Slovenijo in za Ljubljano, za tiste, ki imate radi umetnost, seveda likovno umetnost. In prej bo tukaj vprašanje, če je kakšna totalna vrednost. Skozi ta projekt, združen projekt z ministrstvom za zunanje zadeve področju veterine, smo vendarle dejali afganistanski univerzi v Heratu spodbudo, da ustraja na poti, da pridobijo in da ustanovijo samostojno veterinarsko fakulteto. In v Heratu je druga afganistanska veterinarska fakulteta. S pomeni pač skromnimi prispevki, kot je Slovenija, lahko smo dali neko dodano vrednost in mislim, da smo lahko na to zelo ponosni. Zdaj moram več mrsikdaj in sveda obstaja, bi rekel, nekak strah pred tem, da bi se videl prstni vtis obrambe in vojske tukaj. Ampak dejstvo, čemu lahko govorimo danes tukaj, je prstni odtis civilnih funkcionalnih strokovnjakov, bodi si
na področju povezovanja, bodi si na področju izvajanja projektov. In jaz mislim, da je prišel pravzaprav čas, ko Slovenija motivira po, da je usposobljena, tudi z denarjem, ki ga ima, na področju kot je Afganistan ali na drugih konfliktnih področjih, vendar lahko prispeva. Spet pa bom rekel, je potreben vedno pameten premislek, kaj je tisti trenutek najbolje, najbolj varno, najbolj ustvarjalno. Seveda je moja velika osebna velika želja, recimo, da bi sledili, nadaljevali z univerzo, fakulteto lepih umetnosti, da bi konc koncev uspel sposobiti nekoga, ki bo postal vodja tega oddelka za grafiko. Imamo področje, recimo, na specialno področje medicine, kjer mislim, da Slovenija ima neko prednost, ima dovolj strokovnjakov, to je področje transfuzije in krvodajalstva. Eno zanimivo področje, kjer je rdeči pol mesec pravo hieratu začel veliko skromne korake, vendar le potrebuje recimo nekaj letno podporo, da bi lahko spela stvar in postavila na normalne nacionalne nivoje. In potem je tukaj še cela vrsta, zatem jaz sem vesel pravzaprav, da smo prišli tisto fazo, ko sem bil prvič tam, 2008, oktobra, sem si zelo želel, da bi pravzaprav za menoj prišli, bi rekel, prišla civilna družba, ki bi najdela možnost in tako naprej. In tudi mislim, da biste ugotovili dobro, jaz mislim, da ni posebne potrebe iskati druge partnere, koliko je ta partner, s katerim že sodeluje Slovenija, dobro in mislim, da je. Tudi sem imel čas, da sem ga dovolj dobro spoznal. In seveda mi je včasih mikro, da bi šel v branovnem področju, da bi šel na to razvojno področje. Krati pa spet pravo, gledajte, mogoče je čas, da nehamo vlek v svojih glavah imeti strašne meje med vojaškim in nevojaškim. Afganistan, leto 2014, že pred 2014, nas bo žal postavilo pred nove preizkušnje. In nikjer ne piše, da ne bo potrebno na črtu, ki so danes v mednarodni skupnosti, Lizbona, Bonn, Chicago pred nami, Tokio in tako dalje, da ne bo treba prilagajati nove situacije. 30 leta vojne se v Afganistancih pustila globoke sledi, ki si jih ne moramo predstavljati. Krati pa se strinjam popolnoma z vami. Bil sem tudi v Jugoslaviji, nekaterih konfliktnih področjih. Vendar le, če primerjam Afganistan in ta področja, bi moral reči, da pravzaprav v Afganistanu sem doživel nekaj ljudje, imajo izjemno voljo, da dobijo in da tudi nekaj dajo. In to je tisto, kar se mi zdi pravzaprav, da bi morala Slovenija, sicer ne velika država, ponudila dovolj pomembna država, bojit naprej. Je to, da pridemo do razstave o Afganistanu, da ljudem pokažemo ta veliko pomembno 5000-letni razvoj. Afganistan je zipotka našega skupnega praindoevropskega jezika. O tem so išli naši poljedelci in živinorejci. In za nas je izjemno pomembno in geostrateško gledamo je to izjemno pomembno področje, kajti vrsta del Azije imenuje sebe srce Azije. Zraven štejemo Rusko federacijo, Turčijo, Iran, Afganistan, Pakistan, Indija, Kitajska. To predstavlja pravzaprav polovica človeštva. In jaz mislim, da je pomembno za Slovenijo, da še naprej išče možnosti. Tudi dosti skromnih sredstvi se da veliko narediti v Afganistanu. In da pravzaprav izkorišča vsa orodja, tako na področju obrambe, kot na področju civilne družbe. In naša vloga civilnih funkcionarnih strokovnjakov se je izkazala zdaj kot tista prava. To je vloga povezovanja. Ni naša naloga, da izvajamo projekte, izvajamo jih pa zato, ker drugega ni bilo, smo izvajali, drugega ni bilo. Naša bistvena vloga je, da damo prave informacije in da poskušamo pravzaprav povezovati na konfliktnih področjih tudi slovenske civilne inicijative. Še na koncu jaz si želim seveda, da bi več slovenske razvojne pomoči v prihodnje seveda lahko porabili neposredno sodelovanje slovenskih strokovnjakov. Hvala. Najlepša hvala. Še eno vprašanje bomo. Hvala. Jaz sem Franci Zlatar, slovenske filantropije. Jaz bi mogoče samo izpostavil, ker sem bil ravno izvan glede ljudi, ki prihajajo iz Afganistana v Slovenijo in tukaj zaprosijo za mednarodno zaščito. Zdaj, vsekakor v zadnjih 3, 4, 5 letih nekako se je število ljudi iz Afganistana, ki pridejo tudi v Slovenijo in tukaj zaprosijo za azil, bistveno povečalo. Nekako, če malo na pamet povem, v zadnjem letu tam približno nekje do 50 takih ljudi je bilo. Med njimi je seveda veliko otrok oziroma mladostnikov brez spremstva.
Tudi naša organizacija za nekatere izmed njih upravlja skrbništvo v postopkih, potem pridobitve mednarodne zaščite. Zdaj, kar je mogoče tudi zelo pomembno, je to, da bi nekako tudi vse te razvojne projekte, ki se bodo pač v prihodnje izvali, načrtovali v smislu neke povezave, oziroma da bi se v te projekte vključila tudi neka ta komponenta migracije. Ne? Zdaj, treba je pač dejansko vedeti, da zelo veliko ljudi iz Afganistana še vedno kot begunci prihajajo v Evropo, nekateri tukaj pridobijo status, tudi v Sloveniji je tam nekje okoli 10 ljudi pridobilo status mednarodne zaščite, s tem, da večina teh je dobila status za nek določen čas, se pravi recimo za 3 leta ali pa za 1 leto, kar zelo verjetno pomeni, da se bodo mnogi mogli tudi vrniti. Ravno z tega vidika mislim, da je še toliko bolj pomembno pač načrtovati neke take projekte reintegracije, kot je tisti iz Irana, tudi mogoče direktno z Evrope, oziroma vse vključevati te tematike. To. Zdaj, druga zelo pomembna stvar pri tem je tudi ta, da recimo, ko smo se mi začeli ukvarjati z temi predvsem fanti, ki so prihajali iz Afganistana, smo nekako leteli na številne ovire. Prva ovira je bila jezika, nekaj običajno niso govorili recimo angleškega jezika ali pa kakega drugega jezika, ki ga bi poznavali. Potem naslednja ovira je seveda tudi v nekem samem razumevanju različnih kultur. Tudi to smo imeli recimo pri tem našem upravljanju skrbništva precej krat težave. Tako da nekako jaz, meni se zdi zelo pomembno, recimo, da če se dejansko neki taki projekti razvijajo, ne, da se tudi tiste ljudi, ki pa zdaj tukaj živijo, v njih vključuje, ker pač nekako sami bodo te vsebine dosti lažje tudi razvijali. Hkrati je pa to za njih mogoče tudi neka priložnost, da aktivno participirajo. Toliko to moja stranica. Hvala. Še eno vprašanje od gospe Helene Milenković je bilo? Ne, jaz sem v bistvu samo htela pojasnilo, kaj mislite za organizansko skupnost, je pri nas, no, vse zdaj, kaj je gospod Kranjci to razložilo. Še kakšno vprašanje? Hello. Moje ime je Idris Fadul, prihajam v društvo Afriški center. Jaz moje vprašanje bi vprašal, pa sem gospod minister zunanje zadeve. Kar smo veliko tudi smo govorili, da smo za razvojni projekt. Ampak kakor je vemo, da smo za mednarodno fiskalno se pokazuje, Afganistan je največja država, ki predelava recimo, opija. Recimo. In to je zelo nevarno zadeva, recimo, ki za vse vsebetno evropsko skupnost. Ali je kakšen evropsko skupnost imajo strategije, sem pomagati v Afganistanci, kakšen razvojni projekt, ki bi delovali izven od tega, ki ni bo več delovali samo v Opiju. Ali bodo prišli ven, sem leta 2014, potem več enkrat išli okupirali ali sankcija, kaj bo delali evropsko skupnost. Hvala. Hvala lepa. Zdaj, ljudje se ukvarjajo z obdelavo narkotikov v Afganistanu, ko so revni. Se pravi, odin projekt za izkoreninjenje obdelava narkotikov je pač razviti družbo, pomagati ljudem. Afganistan ima dva ogromna potencijala na svojem gospodarskem področju in sicer on ima, Afganistan ima potencijal za razvoj kmetijstva in za črpanje mineralov. Za pač izkoriščenje naravnih bogatstv. Dokler bo jo ljudje v Afganistanu revni in dokler bo seveda povpraševanje na zahodu, bojo ljudje proizvajali drogo. Da bi to preprečili, moramo pač pomagati ljudem, da se izkopljajo iz revščine. Zato je razvojna pomoč, gospodarska pomoč nujna. To je pomoč na področju kulture in bistvenega pomena. Tudi to spada k celitev razvoja družbe.
mednarodna skupnost ima celo vrsto programov, ki se ukvarjajo z tem področjem, z področjem pač preprečevanja trgovine z narkotiki. Tudi recimo Rusija, ena izmed redkih točk, kjer je, no, to, ena izmed točk, kjer Rusija v popolnem sozvočju z NATO-om je, so programi, potreba po programih, ki bi preprečevali trgovino za narkotiki. Skratka, to je pereč problem in odpravljamo možno samo na način, da se pač pomaga ljudem v Afganistanu, ki živijo v revščini, so prisiljeni v to trgovino. Najlepša hvala. Hvala vam za vaše vprašanje, pozornost in obisk. Hvala.